evropskega pokala Kazahstanec se ne dogodi vsak dan. Niko Kitosaho, 124,5 danes v kvalifikacijah. Dober dosežek mladeniča. Ja, tam nekje blizu meje kvalifikacij bo za finalno serijo 123,5 metrov. Ocene pa nizke, med 17, 17,5. Mislim, da je Tkačenko, da bo uvrščen v finale, Kitosaho pa tam nekje na meji, kaj ti 10 točke zaostal za Kazahstancem. Arti Aigo.